Ko sem bil še zelo majhen, da bom povedal, kako se je s knjigami začel, sem se vpisal na tečaj angleščine za otroke nad Pionirsko knjižnico, to je tam, kjer je zdaj Slovenska matica. In spodaj je bila Pionirska knjižnica, kamor sem se takoj vpisal, seveda v drugem razredu, mislim, da je bil drugi razred. In tam je bil knjižničar, en mladenič, črnolas, v črnem puliju, zelo resen. To je bil Dane Zajc, ki je bil takrat knjižničar. On je bil prvi, ki mi je posojal knjige. Sem imel izkaznico Pionirske knjižnice. In moram reči, da sem se ga malo bal, zato ker je bil zelo resen, črn, miren. Malo sem imel eno straho spoštovanje. Seveda nisem vedel, da je to Dane Zajc. Zame je bil to knjižničar. Ampak 20 let kasneje sva se pa spoznala, ker sem že pisal knjige. In sva marsikdaj tudi kaj popila skupaj.